veš lahko, kdaj oprostila. Jaz sploh ne vem, kaj mi je bilo. Jaz drugače nikoli ne pijem, veš. Ne, se ne sekirat. Zdravnik je rekel, da je čist samo površinska rana. Ja. Tako da vse je v redu. Ja, veš, kakšna si ti. Ti si tako pogumna. Tako kot ti poješ v teh tvojih pesmih. Tako da si prav Levinja, Levinja. Po moje bi te Levinja požrla, če bi odkole napadla, no, ampak hec je bil, no. Heca se zdaj pa res moram iti. Ja. Hvala za gostoljubje, pa ja. Ostale pozdravite. Ja, še no, enkrat pa... se zelo opravičujemo. Ja. Ja. Vse je v redu, Mojer. Vse je v redu. Kar mirno. Saška, ja. A bi lahko še enkrat to, prosim, ponovila za slušalko? Zakaj pa to? Jaz zaradi morebitne tožbe, kaj vem. Vse je v redu. Saša Lendero. Saša Lendero. Joj, glej, še šlani si, jaz te pa že tako pogrešam. A mi boš skos pisala, prosim. Se a veš, veda. Sem ti dala svojo telefonsko, tvoj telefon. V mesku so ti glavo šivala, veš. Moj telefon. Ja, sem pa vse ostale številke sem pa zbrisala, tako da greš zdaj na speed dial, pritisneš karkoli, evo mene. Joj. V redu je. No, adio, srečno. Joj, se so še prijateljci, ne prosim. Ali pa pridiš k nam na kosilo, mogoče viš, kako jaz dober kuham. Res, ja. Ja. Zlata sta, no, ampak zdaj res, jaz zelo sem zasedena, tako da ja. Moram preveriti pač seveda koledar, pa ja. Menedžerko moram poklicati, pa v telefon moram pogledati. Ja, ja. V telefonu zdaj najbrž ni nače, ne? Težko, ja. No, lepo se mejta. Adio, ja, pa, pa. Ja, ja. Adio. Adio, lepo se mej, adio. Adio. Pa pričekaj. Kolik sta se pa vidve zaštekale, ne? Ja, ne, de. No, poglej. Ne, poglej ti to, to pa ne morem verjeti. Kaj? Lej, jaz je, pišem ona pa nič. Mislim, oprosti, je to odnos. Ja, pa dobro. Ne, oprosti, a je to odnos. No, kakšne opravke pa ima zdaj, če glih šla, no, lepo te prosim. Mislim, ti se tako lepo trudiš, a viš, človek se potrudila, je ona pa nič. Mogoče ima pa kakšen nastop, no. Ja, verjetno, zdaj le ga imela, no. Če ga jih kar imela, kako imela zdaj koncert, lepo te prosim, no. Ne, samo viš kaj, to so te umetniki, veš, to so te umetniki, ne. Ti jim vse daš, srce jim daš, razumeš? Mogoče bo kakšen serij igra, no, ja, kaj bo v seriji igrala, lepo te prosim. V mjuziklu, to bi pa lahko, ti mjuzikl bi pa lahko, ne. To bi se mi zdaj pa kar v redu. Ona bi bila najboljša. Ona bi bila itak, seveda, da je ljušna, meni se zdi tako fejst punca, res. Ne, verjetno, ampak tako, koliko mene muči, koliko mene muči vse, to se mi zdi neverjeten, res. Jaz sem se zaljubil. Ne, samo razumeš, koga da si se? Koga si se, Mojmer? No, lepo te prosim, koga pa govoriš treba rezaj? Ona je na pevka, koga se zaljubila v pevke, no, lepo te prosim, no. Maš mene tlele, se už pa v ene pevke zaljubila. Ne, to je pa više, ko prosim. Marš gor, Mojmer. Kaj ne se još poslušal, ne, Mirko, malo?